curacija otpadla. Bravo, bravo, bravo. Now it seems to me that you know just what to say. Words are only words. Can you show me something else? Can you swear to me that you'll always be this way? Show me how you feel more than ever, baby. Da se nekaj osnovnimi akrobacijami. Mislim, da smo že videli tudi en spodnik kompletar. Ja, prav. A je vse vrimo za violo, ko se to vrti? A je, to je vredo, to je normalno. Aha, super, ok, ne bo pomočnik, da bi kaži na vse vrto. Se če malo strašil. Ja, spet, lepo vrtenje. Rapičo otrok, ko pride, ne vem, kako to pet minutov uspe. Vsega pa vem, kako uspe, je dalcem zaploskati. Se popolnova popolnova zauzavljen. Ja, ja, prikaja takole. Okom pritišče. To je bila torej kombinacija figur elevator, pa se daj karje, verjetno se bo nadaljevalo. Takole je, da tudi se nekaj visi. In pa potem tudi korku pravko, da je vrteni tako posili in pa vertikalo. Ja, odlično, odlično, je tole uspelo se daj Urošu Leniču, živo v Marcu. Sicer v lokalnem Matadorju, največ poletov, pojmo pravi tukaj, čeprav bi dola žena pravi, da ga bo vrnil tudi skozi okro njegove tiše. In pa lep elevator, seveda v poziciji funela na nož. Čeprav se mogoče ne zdi veliko, je zelo težka akrobacija. Tri in pol. Še pol minute vrhunskega akrobatiranja domačega matadorja. Uroš Lenič vrti svojega malega letalca kot malega vrabica. Mislim, da lahko pričakujemo tudi en atraktiven prelet, vse tako kaže. Pa še nekaj vrtenja. Uroš pravi, da ima zagotovo najglasnejšega. Ja, tako kot sem predvideval, low passa, high speeda. Ja, tako da tole imamo nekaj tudi zdravili. Malo kudar s Evodinom, veliko tudi štaj kuda in zagotovo se ga bomo še videli. Prosim pa se daj, vse komentarje, da ne hodite neko kudite v zraku, mi je reaktivno legalo. Torej potrebujemo prostor, potrebujemo predvsem 12 prazen prostor in hodite v zraku. Vsi bo reka počinje to dovarno solo. Torej vsi komentarje, da me čim dve iz poslišča, ne bo prosim ali sebe, ali pa polni gas naprej. Reaktivno legalo, sama kudva je v traku. Vidimo v visokih izvodci, vidimo tudi atraktivno, vidimo slišo atraktivno zvok. Vidimo tudi še nekaj tudi komentov. Zagotovo. Zagotovo in više kakšno obradujo. Atraktivno in više kakšno. Come on!
Vrati vrata, tudi tvoje izbrane okolo. Vrati vrata, tudi tvoje izbrane okolo.